Vesel sem, da imam priložnost vendarle spregovoriti nekaj besed tudi v luči zagotavljanja prehranske varnosti v Republiki Sloveniji in tudi informacij, ki krožijo na okoli morebitnega posega v gozdove. V luči zadnjih 2 let od covida do vojne je zagotovo prehranska varnost ena od najpomembnejših tem, tudi mojega dela na tem ministrstvu. In tudi še prej kot varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano sem se vedno zavzemal za visoko prehransko varnost posameznih držav članic in tudi trdil, da je prehranska varnost Evropske unije enaka prehranski varnosti posamezne države članice. Torej, v tem času tudi mojega mandata sem z različnimi ukrepi, z ekipo na ministrstvu skrbel za to, da ohranjamo prehransko varnost in jo bomo, tudi ko govorimo o letih pred nami, v duhu strateškega načrta, novega programskega obdobja skupne kmetijske politike, jo bomo tudi nadgrajevali z investicijami v stabilizacijo pridelave, kot so ukrepi za prilagajanje na podnebne spremembe, namakanje, oroševanje mreže proti toči, oroševanje proti pozebi. Današnje jutri nam je, kot kaže, prizaneslo. Čakamo še nekaj dni, upamo, da letošnjem letu ne bomo deležni tako hude pozebe, kot je bila v lanskem letu. Na drugi strani govorimo o večanju dobrobiti živali, torej izboljšanju stanja v živinoreji in seveda kot pomemben naslednji ukrep, ki bo pomembno vplival na prehransko varnost, je tudi modernizacija in digitalizacija kmetijskega in živilsko-predelovalnega sektorja. V duhu prehranske varnosti ne moremo mimo kmetijskih zemljišč. V Republiki Sloveniji smo v zadnjih 30 letih izgubili precej kmetijskih zemljišč. Velik del zaradi pozidave in velik del tudi zaradi zaraščanja. V prvih 10 letih samostojnosti Republike Slovenije smo verjetno pozidali največ kmetijskih zemljišč, tudi zaradi avtocestnega križa, ki ga potrebujemo, seveda, ker nam omogoča in olajša gibanje po tej naši državi. Nenazadnje pa izgubljamo kmetijska zemljišča, kot sem že omenil, tudi zaradi zaraščanja. In zato z različnimi ukrepi želimo vračati kmetijska zemljišča nazaj v kmetijsko rabo. Torej, eno od pomembnih ukrepov, ki ga izvajamo, je odprava zaraščanja. V zadnjih 2 letih smo zaradi spremembe odloka, ki govori o odpravi zaraščanja in daje tudi finančno spodbudo za odpravo zaraščanja, uspeli odpraviti zaraščanje na okoli 200 hektarjih. Ni veliko, za primerjavo je pa več kot prej v 10 letih skupaj. Naslednji ukrep, o katerem pa želim danes pregovoriti, je pa seveda ukrep vračanja nekaterih zemljišč, ki so po dejanski rabi že gozdna, po namenski rabi pa še vedno kmetijska zemljišča. Torej, v teh dneh prihajajo informacije in zavajajoče informacije v javnost, da želimo na ministrstvu posekati kar 1/4 državnih gozdov. To ne drži. Želimo pa vzpostaviti pogoje za to, da bi lahko tudi na nekaterih državnih gozdovih, ki so, ponavljam, po dejanski rabi danes bodisi površina v zaraščanju ali že gozdovi, po namenski rabi pa še vedno kmetijska zemljišča, da bi ta zemljišča spravili nazaj v kmetijsko rabo. Naj dodam, da pri zasebnih lastnikih takšnih zemljišč je to že možno. Torej, zasebni lastnik zemljišča, ki je v občinskih prostorskih načrtih še vedno zapisan kot kmetijsko zemljišče, na njem pa danes raste grmovje ali morda že tudi gozd, ta zemljišča lahko vrne nazaj v kmetijsko rabo, praktično brez omejitev. Edini pogoj je, da pridobi soglasje Zavoda za gozdove o uvedbi krčitve. In tako bo tudi v bodoče. Torej, v Republiki Sloveniji imamo po naših evidencah okoli 60.000 hektarov zemljišč, ne glede na lastništvo,
ki so danes po dejanski rabi, gozdovi, po namenski rabi pa kmetijska zemljišča. To pomeni 60 tisoč hektarov od 1,2 milijona hektarov gozdov v Republiki Sloveniji. In ne od 240-250 tisoč hektarov državnih gozdov. Torej, da poskušam samo še malo bolj na široko pojasniti ta ukrep. Torej, če bi nekdo želel, kot sem dejal, kot zasebnik, spostaviti nazaj kmetijsko zemljišče, ki je po namenski rabi že, oziroma še vedno kmetijsko zemljišče, mora pridobiti soglasje o krčitvi Zavoda za gozdove in na podlagi tega soglasja lahko tisti gozd izkrči, uporabi tudi ukrepe že omenjene uredbe za odpravo zaraščanja in na teh zemljiščih spostavi kmetijsko zemljišče. In takoj, ko se vzpostavi kmetijsko zemljišče, kar je že možno in tega ne spreminjamo, ta zemljišča prevzame kmetijski inšpektorat, torej spremlja na njih kmetijsko rabo. Kot sem že dejal, sedaj dajemo možnost, da tudi na državnih zemljiščih pod istimi pogoji vzpostavimo kmetijska zemljišča. Torej, če se pojavi potencialni zakupnik, ki bi ta zemljišča obdeloval za kmetijsko rabo in so zemljišča po občinskih prostorskih načrtih kmetijska zemljišča, so pa zaraščena ali morda je na njih že celo gozd, sedaj s tem dodatkom k pogodbi o upravljanju z gozdovi v lasti Republike Slovenije dajemo možnost, da tudi te površine nazaj vračamo v kmetijsko rabo. S tem pod pogojem, ponovno pod pogojem, da soglasje tudi Zavod za gozdove o krčitvi. Praviloma Zavod daje soglasja za krčitve takšnih gozdov. Edina ovira je, če so se na teh površinah že vzpostavili morebiti nekateri varovalni elementi samega gozda. V tem primeru pa Zavod ne bo dal soglasja in ta zemljišča ostajajo gozdna zemljišča. Torej, s tem posegom, s tem dodatkom k pogodbi ne posegamo v nobene klasične trajne gozdove, ki so po namenski in dejanski rabi gozdovi. Torej, in tudi s tem posegom, to ne pomeni, da bo šel sedaj družba SiDG generično takšne površine krčiti. To ne drži. Zgolj, če bo izražen interes in zgolj, če bo družba SiDG dobila tudi soglasje Zavoda za gozdove. In kot sem že dejal, v vseh takšnih zemljišč v Republiki Sloveniji je okoli 60 tisoč hektarov. Prepričan pa sem, da bo glede na interese takšnih zemljišč morda nekaj tisoč hektarov v naslednjih, morda 10 letih, ki se bodo vrnili nazaj v kmetijsko rabo. Zavedati se moramo, da takšna zemljišča so pretežno na območjih z omejenimi dejavniki, torej na hribovskih območjih, na neravnih, nagnjenih terenih, torej na nekih območjih, kjer se je verjetno zaradi težavnosti same kmetijske rabe opustilo kmetijstvo in to je bil tudi razlog, zakaj se takšna zemljišča opuščajo. Vendarle pa nekateri lastniki takšnih zemljišč nas prosijo, opozarjajo, na nek način so predlagali, da sprovedemo ta ukrep tako na zasebnih zemljiščih, kot sem že dejal, je to možno, kot tudi na državnih zemljiščih, kjer se bo s tem dodatkom k pogodbi tudi to začelo urejati. Kar pomeni, ko bo SiDG zemljišče očistilo, se bo preneslo na sklad, sklad bo dal zakupniku, naprej znanemu zakupniku v zakup in kmetijska inšpekcija bo spremljala rabo teh zemljišč in preprečevala morebitno drugačno rabo kot za kmetijske namene. To je tudi v luči ukrajinske krize in krize pri vprašanj pri zagotavljanju prehranske varnosti v Republiki Sloveniji potreben ukrep. Nenazadnje tudi v političnih razpravah v Državnem zboru pogosto kot minister poslušam pobude k temu, da naj zagotavljamo, da naj povečujemo, prvič, da naj varujemo kmetijska zemljišča pred pozidavo in pred zaraščanjem, pa vendarle, da naj povečujemo tudi
kmetijska zemljišča, hektare površine kmetijskih zemljišč v uporabi za kmetijsko rabo. Torej, s temi ukrepi bolj ali manj sledimo tem pobudam, tako političnim, kot tudi pobudam naših kmetovalcev na nekaterih območjih, kjer se želijo več kmetijskih površin. Zato sem v bistvu res razočaran nad tem, da nekateri to informacijo spreminjajo in na nek način nam želijo predstaviti, da gremo v državne gozdove, te gozdove enostavno sekati in jih zmanjševati. To ne drži. Ko sem dejal, prava informacija je, da v bistvu govorimo o potencialu zgolj 60.000 hektarov na 1,2 milijona, to je do slabih 5% vseh gozdnih površin v Republiki Sloveniji in še to tista, ki so nam v procesu zaraščanja ušla iz kmetijske rabe v gozdove. Morda samo še za zaključek. V skladu z zakonom o gozdovih v Sloveniji poteka proces preoblikovanja kmetijskih zemljišč v gozdne površine praktično brez kakršnihkoli zadržkov ali zadreg. Kolikor se kmetijska zemljišča opustijo, se v Sloveniji zarastajo in slej kot prej jih prevzame Zavod za gozdove, jih vključi v gozdno-gospodarske načrte in z njimi gospodarimo kot gozdove. Torej v eno smer gre to dokaj enostavno. Pri vračanju teh zemljišč nazaj v kmetijsko rabo imamo pa številne ovire. In menim, da s tem ukrepom odpravljamo zgolj eno od ovir, zato da bi lahko zagotavljali večje število površin za kmetijsko rabo.